Viljem Podgoršek je profesor geografije na drugi gimnaziji Maribor in največji zasebni zbiratelj kamnin, mineralov in fosilov. Vstopila sem v njegov geološko-paleontološki muzej Pangeja v bližini Cirkovc in si med ogledom prav predstavljala, kako so po zemlji pred 100 milijoni let lomastili dinozauri. Kako je pred 25 tisoč leti v Rusiji mamut z okli iskal hrano? Kako je na modri planet pred leti priletel meteorit? In kako danes raziskovalec na terenu išče zanimive primerke? Viljem Podgoršek ima med drugim največjo sistematično zbirko mineralov Pohorja na svetu. V muzeju pa skupno evidentiranih več kot 10 tisoč različnih primerkov z vseh celin. V vsaki skupini se nekdo pojavi, ki vpraša, kako to najdete? Če bi kar ta šel na slepo na teren, je mala verjetno, skoraj nobena, da bi se kaj resno našlo. Zato je treba najprej vedeti nekaj o kamninah, preštudirati tudi določeno lokacijo, največ pa pri vse te zadeve odtehtajo izkušnje. Vaja dela mojstra. Viljem Podgoršek pravi, da nas najbolj privlačijo svetleči kamni, čeprav so včasih največ vredni tisti, ki so na prvi pogled videti povsem običajno. Ljudi pritegne predvsem tisto pisano, razkošno, kot tako, recimo kot tale, kar vidimo tukaj, eno konkrecijo, ametistno, geodo, pravzaprav iz Brazilije, res je lepa, ne, občudovanja vredna, ampak za Brazilijo nič posebnega. Čudovita vijoličasta geoda je videti veliko bolj razkošno in eksotično, kakor sivkast laporovec, v katerega je ujet jantar. A je ta za zbiralca neprecenljive vrednosti, saj je bila najdba v Lučici pri Vranskem edinstvena. Viljem Podgoršek ga je našel, ko so tam delali avtocesto. Ja, na oko nič posebnega, je pa lokacija pomembna, ker je zadeva iz Slovenije, kot prvi primerek jantarja. Pogledajte, zraven imate z Kolumbije neprimerno večji jantar ali pa drugot, ne. Ta, če ga tak primerjate, zagotovo on je lepši, ne. Profesor geografije in zgodovine se ne spominja, da bi ga kamnine kot otroka posebej zanimale. Odraščal je na vasi, kjer so se igrali v pesku in blatu, kamen pa je, se pošali, prej služil temu, da si ga zakon vrgal. Zbirateljsko žilico je počasi odkril šele v študentskih letih. Ko sem v Ljubljani v akademskem kolegiju bival, sem ena polica par primerkov kamnin, mineralov, ki sem pač slučajno z ekskurzi geografski, po stroke sem geograf, zgodovinar, pač prišli v roko ali pa sem jih našel in sem tam gor se potikali, ampak takih zbiralcev je veliko, ne, da ima nekaj vitrina ali pa polica. Potem pa sem to vedno bolj začel načrtno zbirati. Hitro sem gotovil, da če ne bo nekaj sistematike z inventarnimi številkami in tak naprej, da se bom sam zgubil v lastne zbirke, kar se marsikomu zgodi, pol več nisi sigurno tako, kaj je in to nima za raziskovalne pa ta namene nobene vrednosti, če niso te podatke točne. Viljem Podgoršek je natančen človek, je sistematik. Na vsaki lokaciji zapiše, kdaj, kje in s kom je bil na terenu, ter kaj je odkril. Zaprav vsak kos ve, odkot prihaja, na kar je zelo ponosen. Zakaj? Ker vse sam naredim. Vse. Od tega, da mineral tega postavim, da se ne določa, pa tudi, če je treba metlo, pa počistiti na koncu karkoli. Metem ferales, kot rečejo, in to je to. Poudarja, da so veliko promocijo o geologiji danes naredili mediji in dokumentarne oddaje. Med mladimi pa so še vedno najpriljubljenejši meteoriti in dinozauri. V zasebnem muzeju so na ogled tudi deli dinozaurovih kosti iz Kanade in del dinozaurovega jajca. To pa sem sam iz Mongolije ne našel, pa tam od domačina dobil. To ima posebno zgodbo. Domačin mi je takole, bi rekel, skoraj 3/4 ohranjen dinozaurje jajca prodajo za ne $170, kar je smešno poceni. To stane 2-3 tisoč evrov, tudi na take borza. Problem je bil v tem, ker sem jaz dobro vedel, da je z Mongolije, namreč z letalom, ne moreš nekaj nez, da se ne bo videlo na rentgenu. Tem je problem, ne? In pisalo je tam, da je to prepovedan izvažati, oziroma če kaj dobijo mesec dni zapora. Ne? In to nisem tvegal. Ta možakar pa mene ni razumel in mi ponujal in ceno zniževal. To je bilo verjetno edin krat življenja, da sem si želel ne znižuj cene, ne? Ker me s tem enostavno provociraš. Verjamete ali ne, cena je bila okoli $70 že. Pa če mi za stojn da, ne morem vzeti, ker je problem, ven iznes to zadevo. Ne? On je pa razmišljal, da verjetno, vse videte, je bilo tako, ker je zniževal ceno, da se meni je vedno predrago. Ne? Ja, in potem, ko pa le videl, da res ne mislim kupiti, kljub tem drastičnim zniževanjem cen, je pa mi ta kos lupine, ki je pač tam zraven, je rekel, to ti pa dam za stojn, ne? Če pa res nočeš kupiti.
V prtljagi med oblačili je košček jajca prinesel v Slovenijo, skoraj celo dinozavrovo jajce pa je ostalo pri domačinu v Mongoliji. V preteklosti, pripoveduje moj gost, je bilo celo iz bližnjih evropskih držav domov nemogoče prinesti kakšno večjo zanimivo najdbo. Takega amonita ne bote našli v Sloveniji. Z nemškim zbiralci sem bil na terenu, ko sem neko avtocesto delali in sem je srečo tega našel, res velik kos. Se ga ne, nobeni inštituciji nimate v Sloveniji kaj takega. Ja. Ampak tedaj so še bile meje, ni še bila EU enotna, tako kot danes. In si ga tudi nisem upopela z Nemčije, ne, ker je bilo prepovedano. Ne. Tu so mi pa šli na roko nemški zbiralci, ki so potem kot turisti poleti prihajali dol na Jadransko morje. Ne, in seveda Nemce pa praviloma nikoli niso pregledovali na meje, ne, in potem ga tako pripeljajo. Ogromno nekaj iznajdljivosti je tu, ne? Vidim. Zagotovo. Pa šverca, ne? Ja, no, takole. Časti se treba tako pomagati tudi, ker enostavno drugače ne gre, neke so formalne omejitve, tako absurdne. Najceneje še odnesu, če ti vzamejo. William Podgoršek poudarja, da je občutek, ko najdeš, kupiš ali zamenjaš poseben mineral, kamnino ali fosil, težko opisati. A to pa je svojski, ja. Ko to najdeš, zagotovo, ne. Najmanj, kar je tiste kolegi zraven, da je počasi spolj spijačo na koncu. V muzeju Pangeja ima celo mamutovo dlako iz ruskih nahajališč. In čeprav je zbirka bogata, zbiratelj v denarni vrednosti kosov ne govori prav rad. Kljub temu pove, da so nekateri vredni tudi več kot 5000 evrov. Izvala sem ga z vprašanjem, kaj bi storil, če bi se odločil med dragim avtomobilom in redkim kosom kamnine, minerala, fosila ali meteorita. Ni debata, zakaj bi se odločil. Pogosto vprašanje je, koliko bi bila zbirka vredna. To je nemogoče, neko številko reči. Jaz lahko povem, koliko sem plačal za določene kose, ki sem kupil. To bi bilo pa vse, če gleda strogo cenovno. Ampak takšni zbiralci, ki vedo, kaj to pomeni, zbirateljske smislo, se rekel, veš kaj, kar je tu razstavljeno, je vredno nekaj Mercedes. Se rekel, vem, sam Mercedes ni problem kupi, daš denar, se pelje z njim, zbirko stvariti je pa malo drugače. Torej ne bi nikoli oklevali ali avto ali pa en primer. Mi je odgovor naprej jasen. Ja, da se zagotovo za mineral odloča. Avto proizvajajo, če ni danes pa jutri novi tip. Tudi zato ne preseneča, da William Podgoršek tudi na staranje in človekovo minljivost gleda drugače. Cela človeška zgodovina je samo trenutek v zgodovini Zemlje, kaj šele ene generacije ali pa posameznika. Kaj smo vi? Prahec z vesoljo. Živi prahec. Ne veliko več. Tisto, kar smo zdaj ravno gledala pri fosili, zgore, kaj je bil, je 1,8 milijarder let tise cijana bakterije. Kje smo potem mi, ne? Ja, ni predstavljivo, ni predstavljivo. In ko me je profesor ter zbiralec za konec vprašal, kdaj bo na sporedu oddaja Liki, in sem mu odgovorila, da verjetno čez nekaj tednov, je nasmejano zamahnil z roko. Kaj je to primerjavi za temi zadevami, ki tu se v milijone let štejejo, ne?